Tele rdeče srajce nisem oblekel slučajno, ampak zato, ker greva gledat rdečega tovornjaka, pa ne gasilca. Greva našemu staremu znancu Miranu Štinetu, ki je sestavil novega Fiata, rdečega seveda. Mirana Štineta že poznamo, saj smo ga z njegovim lepo obnovljenim Fiatom 619 prikolico že predstavili. Ampak zdaj je obnovil še enega, takšnega s 3 osmi. Tega je našel blizu Nove Gorice in ga rešil pred odpadom. Lastnik je zahteval, da pride ponj v enem tednu in tako je tudi storil. Oborožil se je z literaturo, nekaj rezervnih delov pa je shranil že njegov dedek. Mirana so tovornjaki zanimali že v vrtcu, pa v osnovni in srednji šoli. Sedaj pa jih obnavlja. Za njim je šasija nazadnje obnovljenega 619 z motorjem. Po šasiji se je lotil kabine. Brez viličarja pri Miranovih projektih ne gre. Ko so zasvetile luči, so na šasijo montirali še obnovljen zaboj, podvozje pa so že prej spravili v dobro stanje. Iz tovarne so Fiati 619 prihajali z 2 osema, tretjo so vedno dodali predelovalci. Na Miranovem je to sledilna dvižna krmiljena os znamke Česi. 2. maja zvečer smo se s kolegom odpravili iskat ta kamion v Bilje. Pred 3 leti, kakšno leto je čakal, da sem začel obnovo, pa aktivno 2 let, da je danes evo pred, se pravi 2. majem, avto pa v voznem stanju. Miran pravi, da je treba vsako stvar preizkusiti in zaboj obnovljenega Fiata takoj napolnil z drvmi. In to pošteno. Miran je sicer mlad možakar, a desni volan obvlada vsaj tako dobro kot stari mački, ki so Fiate redno vozili pred 2 desetletjema in več. Na vprašanje, zakaj ima Fiat 619 volan na desni strani, ni hotel dati pravega odgovora. Takole se je pošalil. Emil sprašuje, oziroma vsi sprašujejo, zakaj ima Fiat na desni strani volan. To je bilo, včasih ni bilo navigacij, pa tudi karte so bile slabe, pa če si izgubil, si lahko na desni strani na pločniku osebo vprašal za smer. Motorji Fiata 619 z 260 konjskimi močmi so sloveli kot neuničljivi. In tudi tega se Miran ni dotikal. Zamenjajo samo gumijaste cevi in cevi za kompresor ter ga pobarval s Fiatovo zeleno barvo. Zdaj v obnovljenem vozilu poje svojo visoko pesem. Fiat 619 N1 je pravi italijanski tenor med tovornjaki. Ker ima volan na desni, je za zanesljivo vožnjo z njim potrebne kar nekaj vaje. Miran, ki je očitno zelo veliko vadil, razloži, kako pretikati 4-stopenjski menjalnik s polovičkami. Se pravi, pomožne, direktne, prva, druga, ler, tretja naravnost, četrta nazaj. To je to.
Čeprav sem sedaj že nekajkrat sedel za desnim volanom, sem še daleč od miran. Ja, ni ga tako komod peljati po desni čist. Drug občutek je z desnim volanom. Takoj, ko nisem popolnoma osredotočen na vožnjo, peljem preveč proti sredini. Toda vrnimo se k bistvu tega tovornjaka. Poslušajte ta močan zvok motorja z vsemi alihvotnimi toni. Za konec sva že mislila, da bo Miran povedal, zakaj je volan na desni. Pa je takole zaključil. Ampak tu pa ni za verjeti, tako da kakšna skrivnost v Fiatu pa lahko obstane. Miran ima novo pridobitev. Mercedes-Benza 1635. To zgodbo lahko pričakujete v naslednjem mesecu ali dveh. Vseeno pa vam izdava, zakaj je volan na desni. V Italiji so bili desni volani pri domačih proizvajalcih obvezni do srede 70-ih let in sicer zato, ker voznik tako na ozkih cestah natanko vidi, kje je rob asfalta in kakšen je. No, tudi nekaj sem zadovoljen, da ta avto, ki je že bil v kupu, ki ga je čakal Brenner, da je danes vozen.